Nastanili se bodo na parkirišču pod Farno cerkvijo, ki je v lasti občine Žužemberk. Slednjo prihod manjšine iz Francije podpira, saj vidi v tem priložnost za dodatno turistično ponudbo. Ja, ti francoski Romi so izjemno zanimivi, potujejo z avtodomi in prikolicami in tukaj v Žužemberku so našli izjemno prijetno lokacijo. Kot so to storili že v nekaterih drugih evropskih državah, kjer so bili prava atrakcija, bi radi svojo kulturo približali tudi Slovencem. Tako da bo lahko vsak obiskovalec si ogledal njihovo bivališče, njihov način življenja in to bo resnično ena dodatna popestritev. Seveda, zato bo potrebna uporabna upravna dovoljenja. Jaz mislim, da s tem ne bo težav. Za zdaj pričakujejo 10 avtodomov in 20 prikolic. To so res velike prikolice, do 10 ljudi noter živi in stanuje, 2 vsi, tako da mislim, da bo to kar veliko število, bom rekel, novih neprebivalcev, začasnih prebivalcev občine Žužemberk. Romi naj bi obogatili tudi dogajanje v Žužemberku, saj obljubljajo, da bodo vsak drugi večer pripravili kulturni program, še dodaja Kostevc. Kdaj bodo v Žužemberk prispeli vsi francoski Romi, še ni znano. Je pa znano, da naj bi prve prebivalce to območje za menoj dobilo še ta teden. Glede na izkušnje v ostalih državah, naj bi se prišleki v Sloveniji zadržali približno 1 leto.